Na Čatežu pod Zaplazom so pred 15 leti ustanovili kulturno-umetniško društvo Popotovanje Frana Levstika. V počastitev obletnice so pripravili praznični koncert, v okviru katerega so se predstavile društvene sekcije. Do ustanovitve društva je sicer prišlo zaradi vsakoletnega pohoda po Levstikovi poti, ki se konča na Čatežu. Njegov namen je bil dati kulturno protiutež siceršnjemu dogajanju ob tradicionalnem dogodku. Ampak mi smo to zadevo vzeli v roke na lep kulturen način, začeli za resno delati iz prave ničle in tako v kulturnem, v programskem smislu, kot materialnem, in v 15 letih nam je marsikaj uspelo. Sicer 15 let tudi ni tako malo časa pravzaprav. V 15 letih smo uspeli obdržati oziroma ustanoviti, naslednje leto bo namreč 15. leto delovanja našega mešanega pevskega zbora Kres. Skoraj istočasno smo začeli z dejavnostjo plesa. Ta skupina se je zaradi članic preimenovala večkrat, preoblikovala, ampak pleše se še vedno. Kasneje je bilo ustanovljeno še gledališka skupina Plin, ki je tudi zelo uspešna. Sicer jaz nisem od začetka, z zborom jaz sem tukaj 11 let, pojmo pa v bistvu vse, no, različne stile, največ slovenskih, ljudskih. Zdaj pa vedno več posegamo tudi po kakšni tuji literaturi, veliko po črnskih duhovnih, po kakšnih umetnih slovenskih pesmih. Zdaj smo začeli tudi z renesančnimi, so zboru tudi zelo všeč. Pač vedno se skušam potruditi, da zberem zelo pester program, ne? Da so skladbe različnih zvrsti, ker je to tudi pevcem najbolj všeč. Zdaj trenutno je v zboru 21 pevcev. Moških je od tega 8, ostalo so pač punce. V bistvu so to popolnoma amaterski pevci. Mislim, da bi prav glasbeno šolo kdajkoli obiskovali, mislim, da so 3 ali 4 izmed njih. Vsi ostali so se v bistvu vse naučili od začetka, no, tukaj pri zboru ali pa če so že kdaj prej kaj peli. No. Mislim, da več kot pred 13 let, no, bi rekla, tako da bomo malo tudi mi imeli 15 letnico. V bistvu smo začeli kar malo, ko se je začelo društvo, smo tudi mi sicer bolj vsak posamezno, pol kot skupina Plin, pa po mojem mislim, da tam nekje pred 13 leti. Čist na začetku, tako kot sem povedala, smo vsak posamično, ne vem, recitirali, smo imeli kakšne druge igrce, nas je bilo tudi več, ne bom tako rekla. Pa se je pa enkrat Matej Mlakarju, ki je danes bil tudi voditelj, prišel na idejo, da bi mi enkrat pa imeli ene skeče vmes za povezovanje. Mi smo bili glih mi 4, se pravi Petra, Luka, Ina pa jaz. No, potli smo, mislim, da delovali kot 4, 10 let, pol je prišlo do tega, da je Luka mislil nekaj mit, pa pol ni šel, pol je šla Petra in smo dobili Aljaža in zdaj Aljaž tudi nas stalni član. Imamo pa še 3 ostale člane, ki pa nam včasih preskočijo na pomoč, čeprav smo mislili, da bomo bolj aktivno sodelovali, ampak zdaj enkrat še ni prišlo do tega. Nika pa vodi tudi plesno skupino Simple. Simple so pa po moje skupaj 10 let. V začetku so bile to majhne punčke, je bilo tudi več. Smo imeli bolj tako v easy plesu, smo tudi jaz pa moja sestra smo vodila na začetku, potlej sem še jaz, zdaj sem pa letos predala eni izmed članic. Danes sta bile samo 2, tako da jih pa še nabira, tako da če je še kakšen zainteresiran, vabljen. V bistvu gre za hip-hop. Punce niso nikoli trenirale, bile so pri zmažoretah, ni pa tako nobena, da bi se kaj resno ukvarjala s tem. V bistvu smo vse rade že od nekdaj plesale in nas je tako pripeljalo skupaj. Da bi ostali zanimivi svojemu zvestemu občinstvu, vedno iščejo nove zamisli in tudi nove načine, kako kulturo približati ljudem. Tako se je pevskemu zboru ter plesni in gledališki skupini pridružila še skupina Netopir. Pomembno pa je, da so v tej skupini tudi zelo, zelo majhni otroci, tako da sem na drugi strani ponosna na to, da smo v društvu uspeli vedno tkati nekako tako, da so člani od morda 7-10 let stari, pa tudi pol stoletja in več. Ne? To je, mislim, da ena izmed vrlin tega. Tudi v prihodnje bodo društvo gradili na sedanjih sekcijah, vedno pa bodo iskali kaj novega, še dodaja predsednica Kulturno-umetniškega društva s Čateža.